posebnost pri tem Passatu je izvedba z Airline paketom, pri katerem so pri Volkswagenu resnično poskrbeli za potrebne detalje. Pozornost so posvetili notranjosti, kjer za mero dobrega občutka skrbijo športni, a ergonomsko zasnovani sedeži, pri katerih ima vsak šiv svojo zgodbo. Pri okus zgodbe lahko občutite, ko se usedete za volan in ob pogledu na aktivni zaslon preveja spomini na otroštvo, ki spominjajo na dolgo, težko pričakovalno igralno konzolo. Predstavljeni Passat je namenjen poslovnežem, ki si drznejo stopiti iz povprečja in pokazati svojo suverenost.